Danes imamo 3 goste, oziroma enega osrednjega bi lahko rekli, to je Dušan Šarotar, ki je pravkar pri založbi Beletrina izdal svojo novo knjigo z naslovom Panorama, ki jo bodo v nadaljnjem pogovoru seveda zelo podrobno predstavili. Pogovor bo vodil urednik zbirke Beletrina Mitja Čander, odlomke pa bomo slišali v interpretaciji člana ansambla Stojnega Drama, gospoda Braneta Gruberja. Tako da jaz ne bi več dolgo vezila in bi besedo prepustila kar našim gostom. Želim vam prijeten popoldan. Hvala, Anja. Lepo pozdravljeni na današnjem popoldanskem klepetu v tem prijetnem ambientu, ki se je vedno bolj nam zavlekel pod kožo, da rečem tako. In če je kdo pravi gost današnjega kavarniškega omizja, je gotovo to Dušan Šarotar, pisatelj in lahko rečem brez oklevanja moj prijatelj že 20 let, nekje 20 let se z Duškom poznava, prijateljujeva in seveda tudi sodelujeva tako po avtorski plati, kot tudi seveda po številnih drugih plateh. Z Duškom smo soustvarili skupaj Beletrino in marsikaj, kar je danes zaščitni znak naše založbe, od Dnevo poezije in vina do same knjižne zbirke Beletrina, načina promoviranja literarnih del, torej novega, svežega, takrat v 90-ih in tako dalje in tako naprej. Seveda so pa osrednja stvar, tisto, kar ostane najbolj poleg naših spominov in tkanih vezi skozi različne prigode, so seveda knjige. In izjemno sem vesel, da je Dušanu uspela odlična knjiga Panorama, če se ne motim 4. pri Beletrini. Začelo se je pred dolgimi leti, zdaj že s Potapljanjem na dah, njegovim prvencem, romaneskrim. Kasneje je sledila odlična knjiga kratke proze, novelistike, Mrtvi kot. Zelo prelomen roman, Biljard v Dobraju, roman, ki je prvi pravzaprav na Slovenskem osvetljiv tematiko holokausta na Slovenskem, konkretno v Prekmurju. In pa zdaj 4. njegova knjiga pri Beletrini, ob seveda tudi drugih knjigah, ki so izhajale drugod, od poezije do proze, zelo raznolikih žanrov, ampak 4. knjiga in mislim, da na nek način najpomembnejša doslej Dušanova knjiga pa Panorama. Knjiga, ki jo lahko mirno razglasimo za roman, čeprav ni klasičen roman, neke vrste pajčevina, sestavljanka, ampak izjemno organsko spletena, različnih zgodb, različnih usod, ljudi, ki jim je pa vsem skupno iskanje domovine, identitete v različno od tega tradicionalnega koncepta, ki stavi, da rečem, na neko kri, na zemljo, ampak identiteta skozi jezik, skozi odmeve jezika, ki jim pisatelj, tudi prvosebni pripovedovalec te knjige, skuša z vso pozornostjo prisluhniti in pravzaprav ta odzven jezika in duš, ki se nekako kristalizirajo v jeziku, nekako sledi temu krhkemu zvenu. In tej nestabilnosti, ki je seveda naša temeljna določnica. Za začetek pa je prosil kolega, prijatelja Braneta Gruberja, ki je tudi sam odličen poznavalec literature, tudi izjemen ljubitelj Zebalda, pisatelja, o katerem bomo tudi kasneje še govorili, ki ne omenjam po naključju, ker je tudi povezan na nek način s to knjigo Dušanovo. Bi pa mogoče za začetek Braneta prosil, da nam za prvi okus prebere nekaj iz knjige in da kasneje še kaj več seveda spregovorimo. Naj še sam povem za uvod. Tremo imam, čeprav to pogosto in veliko počnem, da berem poezijo in prozo in mi pravijo že, da sem rutiner, pa mislim, da nisem. Ampak pred to prozo imam pa dvoje spoštovanj. Prvi sva z Dušanom prijatelja in bi jo rad prebral tako, da bi jo Dušan na nov način odkril in slišal. Vsako jutro pijeva skupaj kavo, ne vem zakaj danes ne. Predvsem pa zato, ker je to pisava
ki jo je glasno pravzaprav zelo težko brati. Tako da bom počasi in razloženo bral, da je bo mogoče slediti tem dolgim, plavajočim, nihajočim, zatikajočim se stavkom, neke vrste muzika iz besed, neštetokrat reče, je rekel, sem rekel in tako naprej. Dajmo poskusiti. Ozka, dolga cesta skozi soteske, tik ob temnih negibnih brežinah jezer obdanih z gorskimi vrhovi, ki jih ne morem ločiti od mogočnih belih in na skrajnih robovih sivih zastrtih oblakov, ki se zlivajo in prelivajo skozi zelene, vlažne izparine jutranjega zraka, ter brez naglasa ali odtenka v opisu legajo na zamolklo oranžno pustoto, na vlažno, dušljivo, težko in prhko zemljo, ki stežka sope vzdihuje kot utrujena, zakajena pljuča. Vsa ta kapljičasta vlaga ter skladi stroknjene, požgane trave, ki polegajo v zemljo, so kot vlažno netivo. Črni ogenj, goreča zemlja, pit, kot pravijo tukaj, šota, ki je nekoč grela zidove zdaj že stoletje zapuščenih hiš, ki samevajo kot izgubljeno jagnje po vsej deželi. Blejejo surovo, mračno, skrivnostno in otožno, a lepo, nedostopno, tudi kruto irsko pesem za človeško usodo v neulovljivi tonaliteti med patosom gotskega pripovednega žanra in prvinsko ljudsko baladnostjo more biti še najbolje. V maniri romantičnega krajinarstva, ki sem ga odkrival šele tukaj. Tako se spominjam svoje prve poti študijsko skupino v to mračno, skrito pokrajino, tako rekoč Bogu za hrbtom, kot se mi je zdelo takrat. Spominjam se, da smo se med potjo nekajkrat naključno ustavili, kar je bilo za moje študijske izkušnje v stari domovini skoraj nepredstavljivo. Namreč, da bi se študentje med obveznostmi prosto potepali ali še huje, da bi svojimi profesorji sklepali prijateljstva, pivska in akademska zavezništva, je rekel Jimmy. Kot rečeno, vsakič, ko je za hip posijalo sonce in obsvetilo črno gladino jezer in šumot hudoorniških potokov, smo stekli daleč od avtomobilov stran od ceste, globoko v šotišča se skrili pred vetrom in vlažnimi jutranjimi meglami, ki so se spuščale z golih rdečkastih vrhov, ki še dolgo ne bodo pozeleneli. Bilo je namreč še pred zadnjimi vzdihljaji zime. Polegli smo med visoke, pravilno izsekane in vesno zložene sklade črne trohneče zemlje, šote, ki se je sušila na skopem soncu. Tam, v zavetju zemlje, kot bi se šele rojevali, smo kadili cigarete in praznili steklenice črnega piva, potem pa smo se spet vsi, na videz razpuščena akademska druščina, bratovščina profesorjev in študentov pognali naprej. Čeprav sem bil tujec, imigrant in sem se šele učil visokega akademskega žargona, predvsem pa najstarejši študent v skupini, človek, ki je silo in nujo preživetja zgolj spretno skrival domotožje, preboleval gnev, razočaranje in obup begunca, ki sta se še vedno mešala z voljo, vztrajanjem pri novem začetku in z nepotešljivo nostalgijo, ki je pravzaprav vzniknila, dobila pravo ime, ko sem se nekako že postavil na noge, v trenutku, ko sem že slutil, da se nam bo uspelo nekako presaditi, vsaj plitko ukoreniniti v novo zemljo, a še ne pozneje,
ko sem se ponovno vračal in se tukaj ustavljal, predvsem sam ali občasno z družino, hodil sem na dolge sprehode in še potem, ko je bil moj tako rekoč drugi študij že uspešno za mano, prvič sem diplomiral že davno tega iz političnih ved in novinarstva v Tirani. Takrat sem zares pomislil, da smo si nekako podobni. Ne moremo skriti ali zatajiti svojega porekla, odkodarkoli že smo ali kjerkoli smo rojeni. Namreč, narejeni smo iz snovi, kot je zemlja ali otok in še povrh nostalgija, je rekel Jimmy. In to Irci poznajo. Še vedno ukradem vsak trenutek, ki se mi ponudi, da sedem v avto in pobegnem sem v to čarobno, zapuščeno, temno in odljudno krajino. Vsaj za kakšno uro si obujem visoke škornje, ki jih imam vedno v avtu, ter se sprehodim po vlažni zemlji, če tudi me zalije dež ali skrije megla. V njenem zavetju, v prosojni, nesketavi belini, kot bi lebdel visoko nad vodami, v znova najdenem spominu na pokrajine mojega otroštva, ko sem se prav tako venomer zgubljal v skritih globelih in pašnikih, kamor nikoli ni segla tuja beseda. Moj, naš, edini svet je bil nazgrajen zgolj iz imen, brez vprašanj o njihovem smislu in pomenu, tam, v zavetju molka in vedno istih obrazov, ki so me spremljali od rojstva do emigracije, a me bodo nekako vse do smrti, kar čutim vsako leto bolj. Tam sem stvari torej pomnil in poimenoval zgolj s pogledom. Živel sem v brezdanji, nemi in skromni prisotnosti, ničesar nisem pogrešal, niti potreboval. Vsa moja resničnost in tudi moja domišljija, iz katere sem živel svojo otroško svobodo, je še vedno nekje globoko v meni. Iz nje, tega večnega izvira, se ponovno vsak dan učim neznanih besed. Iščem globlji in zahrbtni smisel svojega drugega emigrantskega življenja, je rekel Jimmy. In za hip obmolknil, kot bi izgubil poanto. Ali pa sva morebiti spet zgrešila cesto, sem pomislil. Nisem videl nobene table, smerokaza, sem rekel previdno in v zadregi. Ter le toliko, da prebrodim molk, pričel z rokavom prizadevno brisati zarošeno šipo. Ko si daleč od jezika, si tudi daleč od doma. Vsak dan bolj. Z vsako novo besedo se razdalja veča in poglablja. Izgubljeno besedo zasede na vides nadomesti druga, prepričljivejša, boljša, vsem razumljiva, a tuja. Emigrant, ta večni varuh in hkrati zatajevalec svojega jezika, ve, da je izguba, praznina, v njej raztopljeni slad pozabe, ki jo ovija, vztrajno zapolnjuje z učenjem, ki je edino cepivo zoper samo, obup in blaznost, vseeno nenadomestljiva, boleča in neozdravljiva kot ljubezen, je rekel Jimmy in občutno upočasnil tempo vožnje. Zato hodim sem, je rekel, in se ozrl nekam daleč. Znova se učim edinega jezika, ki sem ga ohranil iz otroštva. Molka. Govorice pogleda. Hodim v tišini in opazujem pokrajino, zemljo. Izgubljam se v megli in kmalu ne razločim več ničesar. Ne vem, kdo sem, niti odkot prihajam, ne pomnim niti, v katerem jeziku razmišljam
poimenujem svet, potem napišem pesem. Hvala, Brane. Mislim, da je Brane to odlično uspelo interpretirati res na marsikateri ravni zahtevno prozo. Duško, kot rečeno, panorama, naslov romana, ki je dejansko neke vrste panorama, čeprav seveda ne z nekim namenom, da bi tisti, ki bere, to prozo videl prav celoto sveta ali vsaj kontinenta, ampak vendar ne, roman se giblje od irske obale do Belgije, Monsa, Brusla, Genta, na koncu seveda tudi Sarajeva. Torej je neke vrste panorama Evrope, zasnutje pravzaprav neke panorame Evrope, seveda ne toliko v tem geografskem, ampak tudi v nekem duhovnem smislu. Mogoče začetek poveš sam kaj več o genezi tvojega romana. Hvala, Brane. Še pozdrav popoldanski z moje strani. Dobrodošli, zelo sem vesel, da pravzaprav prvič zdaj javno govorim. Poskušam kaj povedati še zraven tega, kar sem napisal v tej knjigi, v tej čudoviti dvorani. Lahko bi rekel, kot je moj kolega pesnik rekel nekoč v eni pesmi, imam občutek, da mi je v življenju uspelo. To lahko v takih lepih prostorih govorimo o tako zaprašenih in blatnih poteh, v katerih sem pač hodil, ko sem pisal to knjigo. Panorama je, ne vem, včasih, ko nekaj napišeš, moraš in o tem razmišljaš in včasih rečeš, da si spremenil svojo pisavo, svojo poetiko, da ti je uspelo kaj napisati na novo, drugače, kaj povedati, se lepše izraziti. Ampak meni se, če iskreno povem, tokrat zgodilo, da je ta knjiga spremenila mene kot avtorja. In sicer na večjih nivojih. Vem, da včasih napišeš nekaj, kar je globje, mogoče na nek način tudi bolj nerazumljivo, kot je človek sam sebi. In potem gleda in prisluškuje temu, kar je on napisal. Pravzaprav vem, da me je ta knjiga nagovorila mene. Jaz razumem literaturo tako, da če je dobra, če funkcionira in če je drugačna od vsega drugega, tako ki je že tudi v uvodu rekel, da lahko te knjige rečem tudi roman, lahko bi bila tudi kaj drugega, ampak meni je šlo prvenstveno za to, da napišem pesem. Namreč verjamem, da pesem je edino tisto, kar je napisano z nekim posebnim občutkom, nekaj, kar se piše izključno z navdihom in ta navdih razumem kot to, da si nagovorjen. In še nekaj, v knjigi mora biti spomin in to je tisti spomin, ki je globlji od tega, kar sem v tistem trenutku, ko sem pisal, kar sem se naučil, kar so me naučili starši, kar sem prebral iz arhivov in tudi globlji od tistega, kar je zgolj posredovano. Tako da jaz bi rekel, če mi dovolite, Boris nam rekel, da je to pravzaprav pesem. In pesem pa napisana na nek drugačen način. Ta pesem je napisana z nogami, s podplati. Ne zgolj z srcem in z jezikom, ampak zato, ker je prehojena ta pot. Imel sem ta privilegij, to srečo, ne vem, to neko naklonjenost, čeprav govorimo, da je ves ta svet danes v rasulu in da nič ne štima, da se nič ne da storiti, ampak jaz sem v nekem trenutku neko srečo, neko naklonjenost, prvič družine, ki me je na to pot pustila, pa drugič sem imel naklonjenost, da me je neka tuja fundacija, kot bi lahko rekel, pa prej nikoli za me ni slišala, financirala, da sem lahko šel za en mesec na Irsko, potem od tam rekoč neposredno v Belgijo, kamor sem se potem vrnil še enkrat. Ja, EPK me je tudi financiral, reči seveda.
za en mesec v Belgiji. In izmenjave, ne? Tako. In ne nazadnje, kar je bilo pa neko posebno darilo, tudi sem preživel en mesec v Sarajevu, kamor sem se že prej hodil, ampak nikoli nisem bil tako strnjeno, tako dolgo na nekem prostoru. In zato rečem, ta knjiga je prehojena, ogromno je poti, nekih peš poti, kamor se z avtom ne da priti, peš je pa predaleč, kot bi rekel Kocbek, in zato je ta neka počasnost zalezla v to prozo. In kar je pa še po moje najbolj pomembno, zato v tistem, zakaj sem govoril o navdihu, ta knjiga ni izmišljena, nisem si jaz izmislil, nisem demiurg te knjige, niti, jaz nimam niti toliko domišljije, ampak sem bil nagovorjen, in to res iskreno, nagovorjen s pripovedovalci, katerim sem pač na nek način potem tudi posodil glas. Tako da to je knjiga pripovedovalcev, to ni knjiga pripovedovalcev kot avtorja, ampak je ta knjiga narejena bolj z ušesi in očmi in s petami. In zato pravim, da je to panorama na nek način, panorama te neke nevidne nove Evrope, Evrope, ki ni narejena z tistih, ki celo življenje varno čivkamo samo v gnezdih in doma, tako kot pač tam, kjer je najlepše, tudi jaz sem tam najrajši, ampak mislim, da je sodobna Evropa narejena iz tistih, ki so iz gnezda bili pregnani in tavajo in blodijo po tej sodobni Evropi in pravzaprav iščejo dom. Iščejo neko domovino, ampak vprašanje je bilo danes, to ni knjiga brutalnih, zgolj knjiga tistih, ki so bili pregnani zaradi vojn, zaradi nasilja, zaradi ekonomskih razlogov, ampak je tudi knjiga o tistih, ki so odšli zaradi ljubezni, zaradi karijere. Je tudi knjiga o tistih, ki so iskali boljšo posvetel svet, boljšo prihodnost. Ampak na koncu tudi, ko se na nek način ti pripovedovalci so se našli, so ustvarili, vsem je uspelo na nek način, vsi so si ustvarili karijere, nove domove, poročili so se, tako rekoč začeli z življenje znova in jim je uspelo. Ampak z razdaljo in z razdaljo s temi neznostnimi kilometri, ki peš poti od doma, se praznina in ta neka neslutena, neimenovana bolečina, nostalgija večja in zažira v to tkivo, tako imenovane lepe nove Evrope nacionalnih držav. Ampak potem seveda skozi to pripoved, skozi to srečanje, neko bližnjo srečanje z bližnjim, skozi njihove pripovedi, se razkriva neko nepomljivo brezno, kako daleč nazaj segajo te praznine, te globine, te izgube, te nostalgije, ta melanholija, kot jaz temu rečem, namreč hitro prideš do tega, kar je bila do zdaj nekako moja srednja tema, se pravi, prideš do deportacij, prideš do pregnancev, prideš do izgnancev, prideš do emigrantov, tako recimo zgodba, sarajevska zgodba, ta naša najbližnja zgodba 20. tako rekoč na pragu 21. stoletja, prideš do neke središčne zgodbe 20. stoletja, se pravi do holokausta, in samo korak naprej je še do Prve svetovne vojne bil, ko sem tako rekoč slika te sodobne Evrope zaokroži. In vidimo, da ta moj pripovedovalec, moj dragi Gini, Albanec, emigrant, ki sem ga srečal na Irskem, ki me je pač vozil z svojim avtom po krajini, je na nek način hitro sva našla skupen jezik in je rekel, tam se je vse začelo. Ja, tam v najnih krajih, Prva svetovna vojna, se je začela v Sarajevu. In to, kar danes tukaj vidimo, potem pozneje seveda se zgodba razširila še v Belgijo, ko so hodila potem po neskončnih flandrijskih poljih in po Ypreju in pač na prizoriščih, najbolj brutalnih prizoriščih Prve svetovne vojne. In potem je bil samo še korak do Brusla in Antwerpna in na to pot, na tej lepi poti z vlakom, tako hitri, lepi cesti, eno mesto, ki se mu reče Mechelin, kjer je bilo zbirno mesto za deportacije judov iz Zahodne Evrope, se pravi iz Francije, Belgije, v Auschwitz.
In seveda potem naslednji korak, spet srečanje z profesorico, ki je emigrirala iz Sarajeva in potem pozneje sem potoval v Sarajevo in hodil po njenih poteh, in ki mi jih je ona pripovedovala, kako je to bilo v Sarajevu, in so se v Antwerpnu sprehajala in v tej milini lepega belega sveta naenkrat poslušaš pripovedi emigrantke iz Sarajeva in potem spet srečaš to in reče, ti, za katere sem najmanj mislila, da mi bodo kdaj pomagali oziroma rešili življenje, prav ti so mi rešili, namreč sarajevski Judje, ne? In so mi rešili življenje. In tako se, pravim, ta klopčič te sodobne Evrope, nevidne Evrope, s katere je pravzaprav stkana Evropa, iz te bolečine, nostalgije, se mi razprlo. In zato pravim panorama. Vsega pa panorama tudi zato, ker način, kako je ta knjiga bila, če samo še povem nekaj teh pisateljskih postopkov. No, do zdaj sem ponavadi, ko sem potoval, imel nekaj klasično, tako kot so včasih imeli slikarji platno in čopič sabo, ko so hodili po pokrajini, sem imel v sabo fotoaparat, čisto preprosti iPhone mobitel in sem ogromno fotografiral. In potem, ko je knjiga nekako bila pripravljena, preštudirana, da sem jo začel izpisovati, sem pravzaprav zgolj listal en in isti iPad, katerega sem nosil s sabo, in sem listal te gore teh fotografij in zato pravim panorama. To je v bistvu album na nek način teh zgodb, teh poti. No, mogoče bo še priložnost, ampak moram reči, da neka notranja borba je pa bila neko vprašanje, če ima kakšen smisel to vprašanje poetično. Če danes še sploh mogoče napisati roman, ki ne bo zgolj plot, ki ne bo zgolj fabula, ki ne bo zgolj knjiga nekega namišljenega, skonstruiranega suspenza. Namreč roman, v katerem bo v prvi vrsti pripovedovalec, ne zgodba. Duško, ja, dejansko si prehodil vso to pot, to se vidi tudi preko fotografij, na nek način dokumentarizirano. In to mogoče tudi velja posebej izpostaviti, da si ti se sporedno s pisateljsko kariero vse bolj uveljavljal tudi kot fotograf, tudi z zelo zanimivimi razstavami. In tudi v knjigah, pravzaprav to ni prvič, da se fotografije pojavljajo, pa vendar le pri tako kompleksni prozi, pa mislim, da je prvič v tvojem opusu, da je fotografija sestavni del, organski del knjige. Pa tudi nasplošno je to zelo redko v slovenskem prostoru. Pravzaprav se ne spomnim zdaj primera, da bi sam avtor prejemal na ta način s fotografijami eno kompleksno prozno besedilo. Je pa to eno od tistih lastnosti, torej fotografija je eno od tistih lastnosti, ki te povezuje z odličnim nemškim pisateljem, prav tako emigrantom, kasneje v Angliji, Sebaldom. Slovenski prostor ga verjetno pozna preko 2 izdaj, ki sta išli v beletrini, to je zbirka novel Izseljeni in pa izjemen roman o holokaustu z naslovom Austerlitz. In Sebald ima tudi fotografije zraven, pa hkrati tudi ta stavek za vid in tudi to navidezno lahkotnost plimovanja neke proze, ki posebej potem skriva zelo boleče in traumatične zadeve. Ja, jaz tega seveda ne skrivam. Ta knjiga je na ta način ni samo medbesedilna, kot bi se danes reklo, ampak je ta medbesedilnost tudi zelo konkretno in zelo iskreno izpovedana. Tako omenjeno. Verjetno je ena od medbesedilnosti, če bi sploh to, ampak navdih tudi za način, kako se knjiga bi lahko pisala, je bila seveda poezija Borisa Novaka, ki sem ga na tej poti tudi srečal, in gre za poezijo na način izrekanja seveda neke zgodovine, neke pozabljenosti in seveda tudi neke konkretne resničnosti. Po drugi strani pa seveda Sebald
prav to s tem poigravanjem dvoumnosti, se pravi med čisto veristično pisavo, in ki je seveda poetična, zavita, ki je seveda tudi težko izsledljiva, vse je pač razvidno. Po drugi strani pa prav te fotografije delujejo popolnoma kot čisti dokumenti. In fotografija je, tudi danes jo verjetno jemljamo tako zelo časopisno, namreč tam, kjer je fotografija zraven, tisto verjamemo. Ne? Manj verjamemo danes še, ne vem, kolumni ali pa esejo, tako. Manj verjamemo, se pravi, če je samo beseda, bolj verjamemo, če je slika zraven, potem pa je že to res bilo tako, kot tam piše. Ampak ponavadi je težava s tem, kako ljudje pišejo, kako slike gledajo, ampak pustimo to. Zato so te fotografije tudi delujejo zelo na en način lahko zavajajoče, ampak iskreno povem, to so dokumentarne fotografije, vse so narejene točno tam, kjer pašejo, na pravih mestih so tudi postavljene in so izkušene, nobena fotografija ni sfejkana na ta način, da bi recimo bila posneta prej ali pozneje, oziroma da bi naknadno od kodarkoli drugi te fotografirajo malo, ampak so to fotografije dejansko iz poti in tako kot so se vsi danes, ko uporabljamo te pametne tako imenovane telefone, vedno piše po GPS-u točno, kje je bila fotografija posneta, tako da sem jaz te slike vključeval. Po drugi strani so pa hoteli narediti lepe slike, ne samo novinarske, ampak lepe slike. Največ, kar pa mi je ta fotografija nudila, je pa to, da sem konkretne pripovedovalce, ki v tej knjigi pripovedujejo, nastopajo tudi fotografiral. Tako da gre za to neko potrditev te avtentičnosti, čeprav verjetno, ko slike gledaš in bereš, bralec nima prvo občutka, da so pač to pripovedovalce. Dejansko so pripovedovalce te knjige. Ja, fotografije dejansko delujejo odlično v knjigi. Preden pa Braneta, prosimo še za en odlomek, bi te še mogoče to vprašal, sam si že govoril o eni drugi Evropi, opisu Evrope, izseljenih ljudi na ozadju te na videz urejene Evrope. In zanimiva se mi še ena primerjava medbesedilna. Andrzej Staszuk, poljski pisatelj, v svojih knjigah, vsaj nekaterih, pravzaprav opisuje to obrobje Evrope, to vzhodno Evropo, kjer še vedno po blatu na nek način ciganski vozovi se premikajo, kup te neurejenosti, kaosa, on pač išče na nek način inspiracijo v tem okolju. Ti si naredil, ne bom rekel potopis, ampak neko duhovni potopis na prvi čist drugi Evropi. Po tej Evropi urejenosti, akademskega sveta, vljudnosti, korektnosti, čistih ulic, kjer pa seveda spodaj spet ena velika praznina. Ja, fajn, kaj si Staszuka, to je meni tudi zelo priljubljenih, bolj mojih pisateljev. Je pa ta primer, če mi pretirano lahko govorim. Če imamo primerju za svoje pisave z Staszukovo, ki jo preveč cenim, ampak vseeno, če poskušam razumeti tvoje vprašanje, mislim, da tako je tudi ta knjiga, recimo, zdaj bomo rekel, mene spremenila mi to očišče. Govorimo na eni strani o neki pozabljenosti, izgubljenosti, zaostalosti, nerazvitosti, pobeglosti iz medijev in vse to enačimo z avtentičnostjo. Vzhodna Evropa nam deluje kot še vedno ta skrita, nekdanja, izgubljena vzhodna Evropa, za katero se nišče ne zanima in ki je propadla, recimo tako, in je popolnoma degradirana industrijsko, kjer pač harajo ta najbolj brutalna kultura, množična kultura, shopping centri in to. In Staszuk se z neko neizmerno pronicljivostjo giblje po teh prostorih, teh obrobjih, tudi po Sloveniji, in išče avtentičnost. Jaz mislim, da Staszuk išče avtentičnost, neko pristnost, neko odkritost, neko, kar je še nepotvorjeno, kar naj bi govorilo o tem, da obstaja še prava Evropa. Ampak
Po drugi strani sem pa jaz šel v ta nek zlagani svet in iskal, poskušal razkrinkati in bom rekel, zdaj bomo pa ta bolani kapitalizem na nek način, če grem globoko notri iskreno, s temi svojimi umazanimi prekmurskimi čevlji blatnimi, bom se znašel v nekem lepem belem svetu in ga poskušal razkrinkati. Ampak, ko se zgodi, neka dvojna finta se zgodi, ni več avtentičnega sveta, ne tukaj pa ne tam. Meni se to odprlo, namreč kljub vsej te urejenosti, to bi lahko rekli, da je tam nek napredek in da to, ko to razkrinkaš, ugotoviš, da je to neka vetlina. Ampak ne, prava avtentičnost, ta neka bolečina, ta neka globoka nostalgija obstaja tukaj in tam. Meni se bolj zdi, da je Evropa postala vsa neautentična, da ni več te autentičnosti ne tukaj, ne in tam. In če bi dol po kaj navago, pa toliko pa moram biti iskren, pa bi vseeno, so mi te kraji, čeprav so taki, so mi ljubši. Jaz sem zelo rad hodil po zelo urejenih belgijskih pokrajinah, neko visoke kulture. Zelo mi je bilo lepo na Irskem, na nek način mi je bilo fascinantno v Sarajevu. Tako da mislim, da danes ne moremo več nikjer nikogar razkrinkati in ga najti in reči, ti si autentičen, ti nisi autentičen. Dal sem to preprosto ta občutek, da je Evropa nekaj globoko, že dolgo nazaj, še tega, mogoče še zdaj to splavala na plan, nekje pred 70-imi, pred 100 leti, ko bi se naj ta 20. stoletje, ko bi se ta Evropa rodila na nek nov način, da je bila tam nekje narejena neka napaka. Neka globoka napaka, ki jo zaiščemo. Hvala, Duško. Dejansko knjiga, ki posega v artikulacijo evropske identitete danes, tudi tako kot si sam načel z nekim novim premislekom o nekaterih stvareh, ki so se z leti na nek način stereotipizirale, postale skoraj kliše. Vi pa zdaj Braneta, prosila z Duškotom, da mogoče še kako Domek prevere, da prisluhnemo zopet prozi, preden še odpremo nekatera druga vprašanja. Spominjam se tiste velike in obtolčene čajne skodelice z vučkom, ki sem jo dobila od moža med olimpijskimi igrami v Sarajevu. Če se prav spominjam, ga je narisal neki Slovenec. Takrat smo vsi poznali celo njegovo ime, je rekla gospa Spomenka. Ja, sem rekel, Jože Trobec, slovenski slikar, je narisal olimpijsko maskoto. Sem rekel. Poznam Špelo, njegovo hčer, prav tako slikarko. Nekoč sva si celo delila atelje, zdaj že nekaj let živi v Španiji, nekje na Atlantski obali. Sem rekel. Mala dežela, vsi se poznate, je rekla gospa Spomenka, ko sva počasi hodila po široki cesti od Antwerpenske železniške postaje nekam proti centru, brez načrta in cilja. Rosilo je in veliko mesto se mi je zdelo prazno. Vidiš, vse to so judovske trgovine z diamanti, je rekla. Nikoli si nisem mislila, da nama bodo more biti prav oni, seveda, sarajevski judje rešili življenje. Človek nikdar ne ve, je rekla. In se ustavila na vogalu. Zavila sva nekam medvedno ožje ulice, prislonila se je k hiši in si s plaščem zagrnila v žigalnik, da ji ne bi mrzel veter, ki se je dvignil nekje nad Čeldo, skrito med hišami v ozadju, ukradel plamena. Kadila je in s prstom pokazala na visok cerkveni stolp, ki se je vil v sivo nebo na koncu ulice. Tisto tam je katedrala gospe naše. V okolici je veliko prijetnih lokalov zebene, veš, skoraj poldan je že, pogrejva se, je rekla. Vzela sem si prosto. Študentom na uvodnem predavanju običajno preberem znamenito Andričevo
pismo iz leta 1920, je rekla gospa Spomenka. Sedela sva v lokalčku blizu Grand Plaza, na dolgi leseni mizi sta pred nama stala prazna kozarčka. No, dovolj mi je teh tvojih gospodov in gospa. Spomenka sem. Reci mi, Spomenka, saj smo oba iz naših krajev, je rekla. Ko nama je molčeči natakar spet natočil do roba, ajde, pi, je rekla Spomenka in se sklonila nad kozarček ter posrkala močno pijačo z roba, da se ne bi polila. To me vedno spominja na dom. Edina pijača tukaj, ki je vsaj malo podobna našemu žganju, je rekla. Odkar sem prišla v Antwerpen, prihajam sem, običajno sama. Moj Belgijec sploh ne pije žganja, samo pivo, je rekla. Nekdaj sem ob kozarčku pisala pisma in razglednice, da se ne bi razjokala. Čeprav nisem vedela, ali bodo poštarji v Sarajevu sploh še našli pravi naslov. Veš, je rekla in potrkala s praznim kozarčkom po lesu. Ti novi muslimani, ki so se nenadoma rodili po vojni, so vse preimenovali. Hiše, ulice, celo grobove, je rekla. Zdi se mi, da je zdaj mladih muslimanov celo več kot zelenega listja na kostanjih, ki rastejo v moji počasni Miljacki, je rekla Spomenka. Tam pod kostanji ob reki sta se nekoč po noči sprehajala moj ljubi Andrič in njegov mladostni melanholični prijatelj Max Levenfeld, sicer krščan, a po rodu vseeno Jud. No, o tem piše naš edini Nobelovec v svojem pismu, je rekla Spomenka. Pred nekaj leti sem se po dolgih letih, odkar smo z mojo malo Zoro odpotovali iz Sarajeva, je rekla Spomenka. Mi dve nisva pobegnili, nisem begunka. Je Zora vedno rekla svojim belgijskim sošolcem, torej ob kratkem obisku, ob prvih krajših počitnicah v Sarajevu, je rekla Spomenka. Mesta skoraj da nisem več prepoznala. Ulice so povsem na novo označene in preimenovane. Rdeče hišne tablice, ki so nekdaj nosile imena naših narodnih herojev in velikih jugoslovanskih pisateljev, so zamenjali z velikimi zelenimi tablami, na katerih se zdaj svetijo imena meni neznanih Sulejmanov, Ali Pašev, Hadži in davno izumrlih begov, je rekla. Moji nekdani sosedje, s katerimi smo pili rakijo in poslušali muziko v našem stanovanju, so se nenadoma zavili v dolgo črnino. Ženske moje bivše kolegice, ki so nekoč, ko smo bile še žive, paradirale po mestu v minicah in se sončile ob Miljacki v bikinijih. Spominjam se, da smo se ob nedeljah dobivale in s fanti postopale ob vječni vatri na ulici Maršala Tita in se potem s sladoledom sprehajale po čaršiji v poznih poletnih večerih, ko Sparina ni hotela izpuhteti iz razgretega sarajevskega kotla in se je vse do zarje kotalila po ulicah, cerkvah, molilnicah in živahnih gostilniških vrtovih, kavarnah in športnih dvoranah, kjer so igrali jugorok, smo posedali dolgo noč na vodnjakih, česmah, kot smo jim rekli, in pili mrzlo vodo, ki je tekla iz zidov, ki obdajajo Begovo džamijo, je rekla Spomenka, in skrila prazen kozarček v dlan. Vsi smo se hladili in mešali tisto vodo z makedonskim vinom, vrancem, mislim, je rekla. Danes so si te iste ženske raje zakrile lice, kot da bi se naličile. Ne vem, česa jih je sram, je rekla Spomenka. Naši bivši dečki in dolgočasni možje, s katerimi smo se igrali ljubezni, v en glas brali Sidranovo poezijo in stalno citirali Kusturičeve filme, so vsega krivi, je rekla. Mislili so, da so čez noč odrasli, da razumejo svet, komplicirana nacionalna vprašanja. Naenkrat jim ni bilo več dovolj samo sodobna književnost,
Nenadoma, ko smo me mukoma rodile in se starale, so vsi preklopili na etnomuziko in pričeli strastno verjeti v zakopane mite, epe in legende. Strašno, je rekla. Tam ni ostalo nič več lepega in veselega, je rekla Spomenka. Potem, ko smo mi odpotovali, je mesto ostalo brez duše. Povem ti, niti voda ni več tako bistra in hladna, je rekla. In vstala od mize, stopila je k natakarju in postavila kozarček na pult. Brez besed je natočil do roba, ne da bi polil eno samo kapljo. Hvala, Brane. Mogoče Duško mimo grede za tako intermezzo vprašanje. Zdi se mi, da te fascinirajo na nek način vlaki oziroma železniške postaje. Sicer, kot praviš, si prehodil to pot, pa mogoče za koga, ki ne ve, Duško je bil v mladosti tudi vrhunski kolesar. Še najmanj o avtih pišeš, o avioni ti sploh grejo bolj na živce. Vlak se mi zdi pa, da ima eno dvoumnost. Ima na eni strani to počasnost, ali pa vsaj neko romantizirano počasnost, celo v kunderovskem smislu, čeprav počasnost ta prava je le takrat, kadar se sprehajamo in hodimo peš. Ima torej nekaj tega naboja, po drugi strani ima pa seveda tudi to dimenzijo, na katero tudi ti namiguješ v tem romanu, seveda holokausta in najrazličnejših deportacij, preseljevanj ljudi znotraj Evrope, prisilnih, prostovoljnih. Kaj bi mogoče o vlakih, o železniških postajah, o njihovi konstrukciji rekel? Ja, nekaj časa je veljalo, da je neka ključna mašina za 20. stoletje, oziroma neka metafora 20. stoletja Titanic. Ko je bil človek sposoben narediti tako ogromen, tako popoln in hkrati tako lep, romantičen stroj, ki se je žal zelo hitro potopil, da je to tista zgodba. Ampak meni se samo zdi, da so pa vlaki, recimo, tista ključna mašina za 19. in 20. stoletje. Ne vem, kaj bo ključna mašina za 21. stoletje, če bo to pametni telefon ali kakorkoli. Ampak ključna mašina, zakaj? Takrat, ko so mene se seveda postaje, pa vlaki, zelo romantično, zelo svobodno, miselno, ogromno poetična mašina. Hkrati pa Sedrarma, na primer, vodo. To je, ko so se začela, recimo, ko je 19. stoletje pač omogočilo to, da se je začelo daleč potovati. Se je najprej potovalo se lahko z Orient Expressom, potovalo se je s Transsibirsko železnico, potovalo se lahko na Kitajsko, potovalo, da ne govorim, da se je pravzaprav lahko potovalo od Pariza do Berlina, do Antwerpna, kjer je na naslovnici je ta znamenita Antwerpna železniška postaja, ki velja na najlepši železniški postaji na svetu celo, narejena seveda v 19. stoletju. Ampak seveda pa vemo, da se je notri v to lepo romantično predstavo v vlakih globoko zažrlo to, za kar je pravzaprav isto tako človek, ki je sposoben lepega, dobrega, romantičnega ljubezni in to je hkrati lahko tudi, kako bi rekel, zločinec, pošast. In tako so se v tej mašine seveda znamo z deportacijami, z holokaustom, tako rekoč se je v to zgodbo zažrlo tudi neka grozljiva, neka druga stran, temna stran človeške tehnike. Ampak po drugi strani jaz sem doma na zadnji končni postaji, tam v Prekmurju, zelo mala železniška postala, Alomaš, kot se pravi po madžarsko, je pa zelo romantično. Tam ponavadi se nam je tam zdelo, ko smo potovali domov iz Ljubljane,
za petek zvečer, da se, ko se tam ustavi na tisti postaji vlak, to pač naprej ne gre, da je tam konec sveta in potem izstopimo v nedeljo in se peljemo Belo Ljubljano, da to neverjetno velik svet, kamor potujemo. Ne? Ampak se dolgo, 4 ure, 5 ur se je počasi šel vlak. Vse je to. Ampak pri tej knjigi pa mogoče, če lahko povem, sem vsaj za 2-3 korake pošel dlje in sem se spustil v neko drugo pamet, se pravi neko inženirsko, arhitekturno pamet železnic. Ne samo železnic kot lepe mašine za potovanje, ampak tudi kakšen vlazen arhitekturni in tudi finančni zalogaj je bil, apropos samo tega, recimo Slovenija danes ne more zgraditi 27 km železnice ne moremo zgraditi, ker ko je to konec sveta, milijarda, ne moremo zgraditi 27 km. Do čim smo imeli v 19. stoletju, so zlahka zgradili od Dunaja do Trsta in smo se pravzaprav Slovenci naredili ob tej železnici. Ne? Takrat je to šlo. Zdaj pa 27 km je največji projekt, ko sploh obstaja, še večji od Teša. Ne pojemljivo. Če pa vse 3-kratno stane. No, ampak to, cene so drugačne. Kaj se je ključnega zgodilo pa v 19. stoletju, ko so odkrili in ugotovili, da je poleg tega, da je to arhitekturni in inženirski podvig, da se naredijo ogromne železniške postaje s temi steklenimi konstrukcijami, kot pravi Zebald, katedralami železniškimi, in ko so povezali Evropo. Ne? In takrat se je pravzaprav Evropa, to je bil konec neke neautentične Evrope, kot smo prebrali, Evrope nekih kraljev, feudalcev, in je nastala neka nova Evropa, moderna, ki je dobila seveda svoj vrh z holokaustom. Ampak ta pot, železniška, in Ljubljana nima recimo železniške postaje, ki bi imela stekleno železno konstrukcijo. Majo, pa recimo sem šel v Frankfurt na železniško postajo, zdaj bom šel, imam pa srečo, bom malo videl berlinsko, nisem še videl, videl sem pariško, londonsko, te železniške postaje, ki so pariško, Marseille, Rim, vse to je naredilo Evropo, kakršno mi poznamo, z vsem grozo in to me zanimalo. In sem šel vse te železniške postaje ključne tudi po arhitektih, malo preštudirati, kdo je kaj delo, in se tudi zdaj pojavljajo ista imena, kar je zanimivo. Postaja tudi danes neka elita arhitektov, ki te železniške postaje obnavljajo, ko delajo rekonstrukcijo, ki jih posodabljajo, poglabljajo. Tako recimo isti arhitekt dela v Gentu zdaj, ko je delo to v Antwerpnu. To me je zanimalo. Danes je recimo, kaj danes infrastrukturni izziv je bil, ko so naredili bazne postaje te za mobitele, ko so po celem, tako rekoč po planetu postavili antene in da za mi nadaljavo s tem se bliže komuniciramo in točno vemo, kakšni ogromni pasovi so pa še vedno teh temnih zatemnjenih prostorov, kjer ni ne železnic, kaj šele mobitela. In mogoče zaključim samo s to, tudi po Ljubljani se da kaj slišati. Ko sem se peljal danes, smo se dobila od doma z taksijem na društvo, je taksist mi je povedal, da je zdaj prišel iz Ukrajine, da se peljal 1900 km v 26 ur in se pripeljal sem in ne vem, Kozorok ali nekem mestu je bil, ki je 150 km dolgo. In me preveljal v tej neki drugi neautentični Evropi, kot pravimo, autentični Evropi, ampak kaj je bistveno? Je rekel, on se je vozil 12 ur od enega mesta do drugega, ko ni bilo nič, so samo ogromna prostranstva ni. In edino, kar ga je bilo strah pri tem, ko se je vozil 26 ur brez prestanka, je bilo, da je bilo skoraj 3/4 te poti brez signala. Ker da ti prostori še obstaja. Zdaj sva se midva Duško vozila čez celo Poljsko, pa celi Baltik. In ko je šlo najtežje, ko so že vsi obupali, se je izkazal Duško kot bivši šampion v kolesarstvu z vztrajnostjo in zadnje ure je vedno on prevozil. Toliko da... Mogoče samo še to, preden tudi kdo od vas kaj vpraša. Duško, zelo fascinantno se mi zdi to, da si napisal pravzaprav roman, ki seveda se navezuje na tvoje predhodno delo po svoji tematiki, po senzibilnosti, pa vendarle je to čisto drugačna proza. Zdaj imamo pisatelje, ki en model
mojstrijo poskušajo raziskovati do konca in na nek način neko matrico ponavljajo. Ne. Ti se mi zdi, da izrazito raziskovalno skušaš različne tematike in tudi različne pristope k literaturi preizkusiti, čeprav seveda se tudi tukaj pozna tema recimo otoka, s katero si ti odprl pravzaprav potapljanje na dah in nasplošno tema, motiv, ki te je vedno fasciniral, ne? In tudi tukaj v teh usodah teh ljudi je seveda veliko tega čutiti, ne? In pa seveda tudi tema holokausta, ki si ga tako odlično v Biljardu v Dobraju opisal in ki je pravzaprav gotovo vplival na to, da je danes ta tematika nasplošno na Slovenskem drugače prezentna, kot je bila 5, 6, 7, 8 let nazaj. Zbral si, se mi zdi, eno posebno koncentracijo, da si šel naprej na drugačen teren, da nisi recimo napisal Biljarda v Dobraju 2 ali pa 3, ali pa bi tudi lahko bilo zanimivo, ampak vendarle se mi zdi veliko težje, ko si že en svet predihal, se mi zdi zelo težko iti v čist drug svet, je pa verjetno to ustvarjalno, izrazito inspirativno. Pravzaprav ne poznam, ne vem točno, kako bi na to odgovoril. Mene je še vedno pisanje prvenstveno brez patetike, rečem, skrivnost. Jaz tega še verjetno nikoli ne bom razumel, na kakšen način to pride, zakaj to, kako to pride, odkot to pride, kako se knjiga napiše. Ampak v nekem trenutku moram pa reči, da imam pa občutek, da se je šele začelo. Da se je zdaj šele začelo, da pravzaprav, ko se bližaš tej neki svetli točki, ko 50 letom, da se pravzaprav zdaj začne delati. Da je do zdaj šlo z nekim talentom, pa z neko tudi malo kako se temu reče, z uporništvom, malo je tudi malo frajersko, marsikaj je, samo ne tisto, kar je bistveno. Ko vse to odpade, postane pa to neko čisto, neko bistveno, neko globoko zavezujoče in trdo delo. In zdaj se ga več ne lotim zgolj z občutkom ali zgolj z navdihom ali zgolj z spominom. Vse to mora biti zraven, se pravi, mora biti materija globoko nekako naštudirana. Mislim, ko upam se reči, da je bil v tej knjigi narejen nek research, da verjetno tudi Irci vsega tega ne vejo, kar se mi zbrsko, da tudi mogoče vsak Belgijec mogoče niti vsega tega ne ve. Pa po drugi strani pa v neki zelo preprosti naraciji zgodbe o Sarajevu pa tudi ne vejo, zato ker se tam še o tem ne pogovarjajo. Jaz sem, če lahko sem to, mogoče je ta odlomek deloval drastično, kot da imam kar proti muslimanom, nima nič, mislim, to je zelo empatična zgodba do teh, ampak sem jih poskušal pripovedati skozi oči begunke, ki je Srbka, Srbkinje, in ki je prav tako, zdaj, ko sem se z njo pogovoril, prav tako ista žrtev, prav ista bolečina, ista izguba je v njej, ko potuje in tam vlodi po Antwerpnu in pravi, da se zdaj komaj tukaj počiti spet kot doma in da je to edino mesto, ki jo sprejeli. To je čisto patetika, to sploh ni res, ona bi se rada bila doma in vse bi bilo okej. Ampak sem pripovedoval in Ahmed Bure, moj prijatelj Sarajev, je rekel, jaz sem mu poslal celo to, naj prebere, sem rekel, preberi ti to, nočem, da bi bil kdo prizadet oziroma užaljen. Pa mi nazaj, ne moreš imeti vedno svoje junake prebivalce, samo rad, moraš povedati tudi stvari, ki niso za vsako všesa, ampak nekaj ključnega naredil vejco in je rekel, vsi smo tukaj heroji. Ne je rekel, vsi smo tukaj poraženci. V tej vojni smo vsi heroji, tako na eni kot na drugi strani. In skozi to, da iščeš, pravzaprav, to mi on poruči. In zato pravim, je tudi ta knjiga spremenila, ker vidim, da to niso poraženci v življenju, ampak so heroji, ki živijo naprej, ki so bili sposobni se nekako stoliti, se postaviti ponovno na noge. In je ta stara Evropa utrujena, pravzaprav herojska. In celo zdaj se mogoče bo pokazalo, da prihaja naš čas, ali bomo imeli za ta svet še kakšen odgovor. Če smo imeli za 19. stoletje odgovor,
Tudi za 20. stoletju je Evropa nekako sugerirala, če ne odgovore, vse vprašanja me zanima, ali imamo v 21. stoletju še kaj sploh zapovedati, ali pa bomo se skrili v nek manierizem in neko tišino. Ali pa vmes vojna, pa bo polka. Nočem tega klicati. Tega nočem uklicati. Ja, vsi si seveda želimo, da se kaj takega ne bi nikoli ponavljalo, čeprav vemo, da človek se bolj malo nauči iz zgodovinskih dejstev oziroma hitro pozablja, pa seveda smo v tem smislu vsi optimisti, kajti ko govori orožje, seveda knjige umavknejo in to je seveda ena velika tragedija, ki se je zgodila v 20. stoletju, ampak vendarle danes praznujemo seveda izid nove knjige Dušana Šarotarja. Bi vas pa vabil, če ima kdorkoli bodi si kaj za vprašati, bodi si kaj karkoli za pripomniti, kar že povedano. Ja, jaz bi nekaj vprašal. Tis prvi del, ki sem slišala, ker je gospod lepo prebral, to se mi zdelo tako glomazno, težek tekst, a me zanima, kak si, mislim, zvenelo je sicer irsko, ampak res je težek tekst. Komu je to, kako si sploh upaš napisati v tem času kratkih zgodb, pa hitro, takšen tekst, pa kako si upal založiti, da to izgleda. Kaj sem še htela? O autentičnosti, ko si pač vse to prehodil, da se smo slišali, da se tudi vozil mesto, zbrake. Se pravi, to ni naključno izbrano, te kraji, Irska pa Bežija pa Sarajevo. To si bil tja čisto, zato ker si dobil štipendijo, pa to, ali si pa namenoma zaprosil za njih? To je zelo lepo vprašanje, bi lahko hitro, ne vem, jaz napačno odgovoril. Moram reči, da pot na Irsko mi je bila, kot sem rekel, podarjena. Sem imel to srečo, da je dar bil, ko sem šel, brez da bi naprej vedel, da bom jaz v Irski kakšenkoli knjigo napisal. Se je pa zgodilo to, da sem v trenutku po nekaj dnevih bil popolnoma očaran, ampak to ne naključno zato, ker bi tam bilo nekaj lepega, nekaj vznemirljivega samega, oziroma nekaj z človeško roko takšnega narejenega, ampak preprosto tam sem našel v nekem trenutku naravo, v kateri sem že v mnogih knjigah pisal prej v otoku in pravzaprav sem bil popolnoma presunjen na nek način, ko sem videl tiste klife in sem rekel, ok, to je jezik, v katerem lahko pišem. Te pa se je hitro, seveda, ko se skozi to naravo, bi lahko rekli, ja, to v naravi lahko vsak lahko krajinar, ampak potem pa so prišli pripovedovalci in so seveda se hitro stvari postale malo drugačne. Slišal sem tisoče zgodb. Seveda, mislim, da je to ključno, da je tudi ta narava, potem, ko jo gledaš, ne samo zgolj kot že prav, kar narava sama po sebi sploh ni lepa, to pač narava je takšna, kot je. Ampak je skozi človeške oči, skozi pripovedovalce pa vidiš, da je nekom vpisan jezik te narave, ko slišiš pa recimo za to veliko lakoto, ki je bila v Irski v 19. stoletju, ko je 4 milijone ljudi umrlo od lakote, ko se jih je naslednjih 4 milijone tako rekoč uselilo, pa vse skupaj jih je bilo 8, to bi prav, tako ne bi smelo več nikogar tam biti, ampak so ljudje, tam živijo zdaj, ampak to je država, ki ima več izseljenih in mrtvih, kot jih trenutno živi. In potem naslednja zgodba, ki me globoko presunila mi kot Prekmurca, je to, da recimo samo še 5 do največ 10% ljudi govori stari irski jezik. Pravzaprav izginil. In so se naučili perfektno vsi skozi šolski sistem, skozi medije, skozi neko komoditeto in tudi seveda skozi kolonializem ali prevlado angleškega jezika in imajo največ Nobelovcev na svetu. To v tem jeziku. V tem jeziku, v drugem jeziku. To so potem stvari, ki pa so moja tema. In to sem našel tam. Potem praviš, to ni naključje. Komorkoli gre, ni zgolj naključje, ko pogledaš z nekimi drugimi očmi, ne samo kot potnik. In tudi Belgija se mi je najprej ponudila seveda kot nek dar, kot nek privilegij, da se šel na izmenjavo za en mesec v
v Mons in sem ogromno tam potoval, ampak šele, ko sem šel drugič v Belgijo, se mi je pozgodilo to, kar sem pisal v tem romanu. Čeprav sem srečal te pripovedovalce. In na zadnji v Sarajevu sem tudi že bil prej, mogoče petkrat, zelo na kratko, ampak sem bil, potem, ko sem bil pa en mesec in sem ponovno srečal neke ljudi, ki jih prej nisem že 15 let videl in ko so mi začeli oni pripovedovati in ko sem povezal to z ljudmi, ki sem jih iz Sarajeva srečal nekje po svetu, se je ta zgodba postala moja. To pa, da je pa napisano na tak način, pa moram iskreno reči vsakemu pravim, kdor se je prebil skozi prvih 50 strani, to sem mu tako zelo hvaležen, da bo se prav, wow, si zmogel. In se prav blažen, res prav mi godi, potem branje je bil, mislim, kajem, če ne celo prvi bralcev, in sem bil presenečen, ko je prav bil, pa Brigita je prebrala, pa danes me je Milan klical, da mu je uspelo. Resno, to je zelo težka knjiga, samo ni tako zelo težka. No, ampak meni se zdi še težje, kako mogoče tebi iz tega odlomka, ampak je neznansko, ne more biti drugačne. Ne, jaz mislim, da seveda je tako knjigo lažje brati kot poslušati, ne? Ker rabiš verjetno en čas, da not zaplavaš v ta ritem in v te stavke, ki se tudi ravnine pripovedovalske, ne? Da ujameš, kdo kdaj govori, kaj, ne? Polifoni romani, ne? To ja, ne? Je pa res, da pa moram ga priznati, ko sem ga pisal pa dolgo in počasi, ampak z lahkoto. Ja, to ne je to napisani roman, ko bi 5 besed bilo, potem ne bi znal kar z naslednjimi 5, ampak so te stavke nekako zelo naravno, zelo mehko. To mi je tako šlo, kot da bi se povajal. No, naj povem, ko sem Duško rekel, da je seveda potrebno izpostaviti te urivke, je rekel, je pripomnil, da je to v bistvu, da je to en stilem in je Dušan rekel, da pravzaprav se ne zaveda, da je to sploh napisal. Ja, seveda. Se pravi, da je to res eno spontano pisanje in kar pa tiče ali poslušati ali brati, je pa seveda treba brati, ker je mogoče se vrniti, ker se misel mečken zaplete v teh dolgih stavkih, mečken nekam, moja misel, ne avtorjeva, mečken nekam odplava, opa, kaj pa zdaj, seveda se lahko vrnemo eno stran nazaj na začetek stavke. Hvala, Gabi. Zdaj mogoče pravi trenutek, zakaj te dolgi stavki? To je verjetno zelo premišljeno, zelo natančno odločitev. Jaz sem v tem videla tudi te pripovedovalci, ki se gostijo, ki se naberajo, v bistvu to ves čas bohti kot neka smetana, ki jo stepaš. Se pravi na stavčni ravni, hkrati na ravni pričevalcev. Po drugi strani imaš pa na ravni teme neko sesipanje v to praznino, padanje v to brezno. To se ti je verjetno izpisalo, to te zdaj res sprašujem tako zelo specifično pisateljsko. Ker imeti tak dolg stavek, to je nek zadih, nek ritem, neka drugačnost. Jaz ne vem, nisem profet v tem smislu, ampak če rečem, to je povezano, globoko povezano s tem, kako se jaz predstavljam, kako je bistvo, oziroma kako naj bi bilo po moje literarno delo narejeno. Jaz ne vidim literature, kot sem že prej rekel, pa to že verjetno dostikrat, ne vidim v tej konstrukciji, v plotu. To ni. Bistveno je v kompoziciji in v atmosferi. Iz tega je narejeno. To, kako je pesem narejena iz tega. In potem, ko sem se približeval temu in sem vedel, da moram neko blazno, ogromno neko razdaljo ujeti v to pripoved, se mi kar naenkrat samo začelo odpirati in sem vedel, da ti pripovedovalci, če jih hočem spraviti, ker oni so zelo daleč eden od drugega, oni ne vejo en za drugega. Zdaj, ko
ko pa bralec, oziroma v romanu, ko pa beremo, Kot bi ima ena pa skupna, tako, mogoče, naenkrat so se vsi združili in dobro je to nek panorama v tem smislu, ti prebivalci so si vsi prišli na neko zelo nevarno blizu en drugemu. Čeprav, resno, če prav pomislimo, ne, tako, kaj je v romanu, o čem se gre, so ti prebivalci so si vsi tisoče kilometrov daleč eden od drugega. Ampak zato, ker sem pač skozi to neko dolgo pripoved, skozi to naracijo in ko sem začel njihove glasove kopičiti in pripovedovati, sem dobil točno to zmes, kot si rekla, mogoče Smetana, je to, da sem dobil iz zelo heterogenih in zelo različnih pripovedovalcev neko enotno zgodbo, da vsi govorijo o isti stvari, čeprav smo si tisoče kilometrov narazen. To je neka podoba tega, kot si je predstavljam, da bo pač ne Evropa, ampak svet, ko malo takšen, vedno več nas bo zelo različnih, na zelo malo prostorov. Če nima nihče več nič, bi mogoče za finale, za piko ne še Brane, tako odlomek kratek. Ti še imaš tisti? Še imaš kaj pripravljen? Imam. Te pa eno stran, pa te zaključimo. Jaz predlagam, da čisto tak akord za konec današnje predstavitve in bi se že predno Brane zaključil, rad zahvalil seveda njemu za izvrsten prispevek, bralskim pa seveda Dušanu za današnjo priložnost, da predstavimo res zanimivo knjigo, ki vas bo gotovo nagovorila, če vas že ni. Duškotu bi zaželel seveda veliko ustvarjalnega nemira v naslednjem letu, 2-3, da bomo seveda spet dobili novo knjigo, verjamem, da spet drugačno, ne, ker včasih Duško nima takih dolgih stavkov, da bomo spet imel kratke stavke. Torej, kakorkoli, rojstvo knjige je vedno praznik, to se mi zdi zelo pomembno poudariti. Še enkrat hvala in zadnja beseda danes bo pa... Ja, tak je Duško včasih sam bral, evo, ko zdaj Brane pravi sred stavka, nekaj, ne? Tudi lahko kako skrivnost pojasnim, ne? Te citati na zadnji strani knjig Beletrinih so Duškotova iznajdba, ne? Včasih smo se s tem drugi belili glave, kako bo zdaj Duško v eni noči našel citat, če pa je treba celo knjigo gledati. Pa je Duško odprl, pa je našel citat, pa funkcioniral je na koncu, ne? Z vso težo, vse vedno ni bilo glih tak, ampak vedno je knjige tudi Duško poznal, seveda, ker je kot korektor in sourednik imel prste zraven, ampak vendarle, naj bo danes seveda zadnja beseda Dušanova v interpretaciji Braneta Grubeta. Hvala lepa. Dušan si za to, da drugi del Branega odlomka. Ti. Tam je prelom. Okay. Skice vrtov in gradbeni načrti ter kupje razmočenih papirnatih vrečk z uničenimi semeni so ležali razmetani po mizah in tleh. Torej se je morala že v tistem hipu odločiti, ko je dolgo opazovala počasen dež, ki je že leta padal skozi razbita strešna okna v mrtvi steklenjak, da bo tej zemlji svojo ljubeznijo, vero in upanjem vrnila življenje. Mora je šele pozneje, po letih trdega dela, počasi razkrivala tančice, ki so prekrivale in ljubosumno čuvale nekdanjo ljubezen in tragedijo, iz katerih je bilo tukaj vse ustvarjeno. Namreč takrat, še leta pozneje, ko se je življenje počasi, a vztrajno vračalo in so varljivi delavci in vrle hišne pomočnice iz okoliških vasi že obnovili pristavo, je Lady Abbess Mora Austin velikokrat slišala pripovedovati ljudi, kako so vrt nekdaj krasili najsodobnejši ogrevani steklenjaki, v katerih so v zlatih časih pridelovali hrano tako rekoč za domačo družino, kakor tudi za številno pomožno osebje, ter za več kot 100 delavcev, ki so dnevno prihajali na posestvo. V steklenjakih in zunanjih gredah so med drugim rasle najbolj eksotične rastline, ki so jih sem pošiljali vrtnarji, botaniki in floristi iz širnega sveta, kar je morju uspelo rekonstruirati iz rešenih gospodarjevih dnevnikov in nadzorniških rokovnikov. Mnoga semena in sadike sta tukaj zasejala,
križala in na novo poimenovala Margareta in Henry. Vzgojila sta jih s svojimi nežno belimi in ljubečimi rokami. Jane je rekla, da je takoj, ko je prvič vstopila v ta čudežni vrt, ki je ob tistem času spet bujno cvetel, je rekel Ginny. Bilo je sredi junija in v milem zraku so plavali mladi cvetovi številnih dehtečih Margaret in Henryjev. Vse tako sem si predstavljala, je rekla Jane. Ko sem sedla v senco ob zid in z zaprtimi očmi občudovala prenovljeni vrt, ki je rasel in cvetel, piše Jane v svoji beležnici. V tistem hipu me je nekaj sprejelo, kot bi mi nekdo znova vrnil življenje, piše Jane pozneje.